Dobar dan, lijep pozdrav sam u te u Bogi Sloveniji, bez to koncentracijskom taborišću, nema Švedska to sploh ni država, ne? On rekao je to privat udbo država. No, ravno udboci me preganjajo že 3 leta. No, v teh 3 letih se je zelo veliko zgodilo, veliko zastrupitev je bilo, kamorkoli sem šel. Sem šel recimo na kavo, je bil strup že noter, to smo že vse vnaprej kenali, prištimane, s takimi flaškami. V glavnem, kamorkoli sem šel, recimo na pico, je bil strup tudi noter. Ko ti začne razbijati srce, seveda ne, se to mi je jasno. Ne. In ne samo to, ne. Je pač, jaz pač moram biti z ljudmi, se moram čuvati, ne. In zdaj, kadarkoli grem sam po Ljubljani, oni takoj nastavijo ljudi z nekimi črnimi cekarji, notri so aparature. On to vključ, preden greš ti mimo njega, v pločniku, in izključ, ko gre mimo tebe. To se gre za sevanje mikrovalov. Ti tudi razbija srce in tako naprej, ne. Imajo tudi potovalke, v teh potovalkah so še seveda večje aparature, ne. In če bi zdaj šel na primer od tukaj do, ne vem, Ljubljane, bi me 100% s temi potovalkami in cekarji, njihovimi aparaturami napadlo. Gre se za to, da ti padeš dol v nezavest, v bližini rešilcev, že vse lepo dogovorjeni. Eni padajo, eni ne. Kakor si odporen, kakor si v Bogu, ne vem. Glavnem, toliko časa me že preganjajo, prestavljam se iz kmetije na kmetijo, ne. Tudi tam pol podkupijo, ne, za 3000 evrov. Jim rečejo, da naj pač meni dajo neke kapljice. Celo ponarejeno potrdilo od sodišča kaže, da sem neka zdravila rabil. Od kdaj je policija, ne vem, dala zdravila, jaz sem oni zdravnik, jaz nobenih zdravil ne rabim, niti jih nikoli nisem rabil, niti nikoli nisem bil po bolnicah. Tako da, ko se to začne, moram bežati potem s kmetijo na kmetijo. Druge izbire nimam. Pač moraš tam jesti, ne. Moraš se tam umivati, vodo piti iz pipe, kot tudi to lahko na Švicarijo, ne. So pač kmetije, kjer si pač bil ti v svojem delu, s kopalnicami, pač tako, WC si imel svoje in vse to so pač na špricah, ne. Pa WC papir so na špricah in tako naprej. Tako da, vse to preganjanje, ki ga pač doživljam, ne, od turistične organizacije, kot je Sova, oziroma Srbska tajna služba, so se jim, kako rečeš, ne. Vse to, kar doživljam že pač 3 leta, ne, moram reči, da sem se zelo veliko naučil, veliko znanja mi je dal, kakšno tehnologijo vse imajo, kakšno taktiko vse imamo, pač kakšno taktiko imajo, ne. In, kaj naj rečem, ne, po vsej tej pač borbi, ki sem jo preživel, ne, v življenju in po vseh teh 3 letih preganjanja, lahko rečem samo to, ne dam se, jaz grem naprej. Seveda se še slišimo, vsekakor. Veliko videov bo še in še veliko imam za povedati, to je samo okvirno. Hvala.